Jaz moram reči takole, ne, da najprej sem izjemno negativno presenečen, da je to lahko sploh problem. Vrhunski športnik, že tak kot je, ne, je izredno pripravljen, tako da preizkus telesne sposobnosti, zato nam še pri tem vpisu gre, še posebej, ker je to na koncu koncu tudi popoldanski študij samoplačljiv. Ne. Vsi argumenti so za to, da to ni prevejanje za to, da bi nekomu ali pa pri nekom ugotovili, a je sposoben sploh hit na to vrstvo, bom rekel, na daljne šolanje. Seveda, na nek način poskušamo narediti vse, da bi ta sicer z odlokom vlade predpisan pogoj ne, bil ne obit, ampak da bi se enostavno mogočilo ruski športnici, da zaradi objektivnih razlogov in če je kaj objektivno, so to bile zanesljivo evropske igre, na katerih je bila in dosegla enega najboljših rezultatov. In seveda na dan drugega preskusa, ki je bil pač datumsko določen, 8. september, ne, postala prvi svetovna prvakinja v članski konkurenci. Ne samo rezultati, ampak vso to dogajanje okrog tega pove vse, tako da jaz močno upam, da bo petkov sestanek z rektorjem Mariborske univerze po predhodnem razgovoru tudi z ministrom za visoko šolstvo gospodom Papičem, pri katerem sem bil prejšnji petek obrodil pozitivne sadove v tem kontekstu, da bo predvsem zasledovan interes športnika, ker bi bilo zelo, zelo neprimerno, da ena najboljših športnic vseh časov ne, v tej naši ljubi domovini zaradi, bom rekel, črke na papirju, če temu rečemo v slengu, ne more iti na želen in pa seveda študij, kateri ji bo mogočil tudi nadaljevanje športne poti. Treba nekaj vedeti, ne, da je Tajra ena izmed športnic, ki bo zanesljivo na prihodnih olimpijskih igrah, sicer ne 24, ampak 28, tako zastopala Slovenijo, da bomo takrat lahko poslušali himno, katero želimo poslušati na največjem tekmovanju, to pa so olimpijske igre.